Pozdravljeni. Pisal mi je zvesti sledilec in mi omenil nekaj, kar me je zelo ujezilo, a pojdimo lepo po vrsti. Dva dni nazaj sem prvič uporabljal Facebook dating. Za tiste, ki ne veste, to je Facebook različica Tinderja, torej aplikacija za spoznavanje žensk. Dostop do Facebook datinga je možen samo preko Facebooka na telefonu. Aplikacija ni vidna na Facebooku, ki ga imaš na računalniku. Prav tako ni dostopna na nekaterih starih telefonih. Na mojem prejšnjem telefonu je nisem imel. Zdaj, ko sem kupil nov telefon, se mi je odprla ta možnost. No, testiral sem aplikacijo in ugotovil, da je gor veliko lažnih profilov. Vse ženske azijskega porekla so lažni račun in tudi nekaj ostalih žensk je lažnih. O tem sem opozoril moje sledilce na Facebooku, za podrobnosti pojdi prebrat mojo objavo tja. No, včeraj sem dobil e-mail sporočilo od zvestega sledilca, recimo mu Janez, ki je prebral mojo objavo na Facebooku in se je odločil, da deli z mano svoje izkušnje. Povedal mi je, da je tudi sam imel ogromno Azijk, ki so ga všečkale in želele zvabiti na WhatsApp in da je tudi on ugotovil prevaro. Prav tako mi je povedal, da s Slovenkami ni imel uspeha, enostavno nobena ga ni všečkala. Razlog je seveda znan, o tem sem že govoril v mojih prejšnjih videoklipih. Na Tinderju nimaš kaj iskati, če nisi najmanj 7 na lestvici privlačnosti. Ker je konkurenca preveč številčna in ženske so zaradi tega dvignile svoje kriterije previsoko. Ne bom se zdaj spuščal detaljno v to, imate vse razloženo v mojih prejšnjih videoklipih, analiziral sem Tinder, on-na-on in vsa ostala spoznavna omrežja, vse sem že razložil. No, Facebook dating je čisto enak kot Tinder in še slabši, zato moj sledilec ni imel nobenega uspeha. No, vse lepo in prav, do tukaj vse v redu in nič spornega. Potem pa sem prebral komentar, ki me je res ujezil. Namreč Janez mi je napisal, da je prebral nekje, da je coach Nate Svete izjavil, da v današnjih časih z lahkoto dobi žensko preko spoznavnih portalov, da so ženske osamljene v teh covid časih ter zaradi tega toliko bolj dovzetne za spoznavanje preko interneta in da če nisi zmožen dobiti ženske na internetu, si sam kriv. Razlog tiči v tebi in ne v njih, torej ti si nesposoben. No, ta izjava mi je dvignila pritisk, ker je totalno neresnična in deluje, da Nate nima pojma, o čem govori. Ženske so danes toliko razvajene, da ne želijo spustiti kriterije, raje so samske do smrti, kot da bi vzele nekega moškega, za katerega smatrajo, da ni dovolj dober. O tem problemu sem tudi že govoril in potem se najde nekdo, ki izjavi, kako je zaradi covida lažje dobiti žensko na internetu, kar sploh ni niti malo res. Vem, ker sem sam v igri že nekaj časa in poznam ogromno samskih žensk, starejših od 30, ki bojo raje ostale samske, saj so njihovi kriteriji preveč nerealni in preveč visoki. Covid tega ni spremenil na boljše, ampak je samo poslabšal zadeve za poprečnega moškega. Poprečen moški, torej moški poprečnega izgleda, je zunaj lahko spoznal žensko, na straneh za spoznavanje pa ne bo imel uspeha, ker je tam vse bazirano na fizičnem izgledu. In če nisi najmanj 7 po izgledu, nimaš tam kaj iskati. Ženske na Facebook dating ali Tinder sploh ne moreš ogovoriti, če te ni predhodno všečkala. Torej, tudi če imaš dobro zgodbo, znaš zapeljevati, ne dobiš priložnosti. Zato me je toliko ujezila ta izjava Nejca, da sem v Google vtipkal njegovo ime v želji, da najdem njegove videoklipe ali njegove izjave, da ga javno označim in prikažem kot prevaranta. No, našel sem njegov YouTube kanal in poslušal nekaj njegovih videoklipov in sem spremenil mišljenje. Poslušal sem 3 njegove videoklipe in se v večini strinjam s tem, kar je povedal. Videlo se je, da ima znanje red pila. Seveda ne toliko kot jaz, a dovolj dobro, da ga lahko poslušaš in tudi spremeš njegov nasvet. Ima dobro retoriko in lepo razloži zadeve. Prav tako sem prišel do spoznanja, zakaj je izjavil tako bedasto stvar, da so ženske zelo dostopne in da si sam kriv, če nisi zmožen dobiti ženske na internetu. Namreč Nate izhaja iz sebe in ker izhaja iz sebe, mu je neznana borba poprečnega moškega. Nate ne zgleda slabo, ima dobro oblikovano telo, kar je ženskam privlačno. Zna se obeči in ker se je javno eksponiral kot coach, si je tudi dvignil ceno pri ženskah. On mogoče res nima težav pri zapeljevanju žensk na internetu, a to je on. To ni poprečni Janezek. Zato pač Nate in njemu podobni nikoli ne bojo enako dober coach kot jaz ali kak drug coach, ki ne izstopa po izgledu ali denarju. Upam se celo trditi, da sem imel več žensk v svojem življenju od Nate-a.
V svojih 30-ih sem imel res veliko uspeha, vsak teden sem bil po ljubljanskih klubih in prav tako na Facebooku pobiral dosti žensk. Šele zdaj v svojih 40-ih letih imam dosti težje delo, saj je samskih žensk in žensk brez otrok manj, kot sem bil star 30 in sem lahko zapeljeval tudi 20-letnice. O tem daj drugič. Bistvo, kar želim povedati v tem videoklipu, je sledeče. Nate ni napačen, ima znanje in tudi lepo zna razložiti določene stvari. A izhaja preveč iz sebe, znanje, ki ga deli, je naučeno in ne dejansko doživeto in to je bistvena razlika med mano in med njem. Jaz, kar poučujem, tudi razumem, ker sem vse to doživel, on pa razlaga izključno, kar je slišal od drugih koučev, kar je pa še zmeraj dovolj dobro, da ti popravi pristop. Ne trdim, da fant nima čisto nič izkušen, a potem, kar sem slišal, se vidi, da ne dovolj, da bi dejansko razumel to, kar govori svojim sledilcem. Prav tako je približno leto dni nazaj tržil neko neumnost, ki jo je pobral na internetu in sicer, da ne rabiš biti privlačen, ne rabiš denarja, vse, kar rabiš je, da poznaš ta trik, kako se obnašati in boš dobil vsako žensko. To neumnost je vzel nekega ameriškega kouča in samo prevedel zadeve. To ni bilo njegovo delo. Tudi potem se vidi, da ne razume realne privlačnosti, ampak govori, kar je slišal. No, pod to neumnost, ki jo je tržil, sem mu dvakrat napisal konstruktivno kritiko in obakrat je zbrisal moj komentar brez, da mi argumentira, ker je vedel, da imam prav, da je zadeva lažna in za poprečnega moškega ne deluje. Ampak o tem daj drugič. Tako, Nate je čisto ok, a določene stvari še zmeraj ne razume pravilno. Do naslednjič, lepo zdrav.